Pa jaz predlagam, da kar začneš, Jana. Okay. Ja, moj namen, kar raziskujeva z Viktor, o čemer bi radi danes odprli diskusijo, bolj kot kakoli drugega, je pač najina izkušnja dela z učitelji in učiteljicami. In pa umeščanje gledališča zaciranih v termin, dejanja gledališke pedagogike. Pred leti je bila ustanovljena skupina za opredelitev tega termina gledališka pedagogika. Mislim, da je to bilo ustanovljeno s strani Univerze v Ljubljani, Univerze na Primorskem, pravni tudi taka tuha, ki se ukvarja z gledališko pedagogiko. Skratka, o tem si lahko kaj več preberete. Zdaj ne bi toliko o tem, kaj so oni govorili, se bom samo navezovala toliko, koliko pride zraven ali pa ima smisla za gledališče zatiranje. Zdaj nekako ne bi bila gledališka pedagogika, kot so oni predelili v tri smeri. Prva stvar je gledališko opismenjevanje. To pomeni oblikovanje in priprava predstav za oblikovalce, torej tudi recimo za otroke, ki tudi recimo na nekom gledališko predstavo, torej kako jih lahko učitelji vnaprej na to pripravijo in kaj se tudi po sami predstavi. Pravzaprav gre za neko opismenjevanje občinstva. Grejo pogledati neko določeno predstavo, ki je že narejena in preko nekih metodologij učijo zbira. Zdaj, drugi dve smeri, ki sta pomenjeni kot gledališka pedagogika, sta pa tisti dve, kamor bi jaz morda nekako lahko umestila tudi gledališče zatiranje. In sicer naslednje je gledališko ustvarjanje. To je pravzaprav samo gledališko ustvarjanje. Torej, namen je ustvariti neko predstavo in jo tudi odigrati. Torej, in neko občinstvo, ki pa ni nujno, da je pravo občinstvo, lahko je to tudi za sam razred, lahko je tudi samo sebi namen. Tukaj se uvrščajo tudi predstave, ki jih lahko recimo v šoli izvajajo na podlagi teksta. Je precej širok spekter. Kar je pač problem je, da je ponovadi gre za nekako manjka in časa sploh ustvarjanje. In pa potem tretji vidik pa je učenje z gledališkimi pristopi. V tem delu pa ne bi pravzaprav z gledališkimi pristopi še ni učili neko učno snov. V šoli, torej da se neka učna snov pri različnih predmetih lahko uči gledališkimi pristopi. Največkrat bi tukaj za učenje jezika, lahko pa tudi recimo zgodovine, to je še predvsem v razvoju in seveda tudi recimo družboslovnih predmetov. In tukaj vidim recimo, da bi lahko gledališče zatiranih imelo svoj prostor. Vendar pa me v vseh teh opredelitvah nekako ne najdem tistega, kjer bi zares lahko gledališče zatiranih umestilo. Zakaj? Namreč zato, ker v prvi vrsti gledališče zatiranih je, kot rečemo, od ljudi za ljudje. Torej, izhodišče gledališče zatiranih je po naše izkušnje, naše življenje, ne neka zunanja stvar, kot je učni načrt, kot je recimo nek programski tekst, kot je neka danska predstava. In tukaj vidim veliko razliko, ki v teh treh pristopih bi jaz, koliko sem brala, zaznam, da je premalo omenjeno. Torej, gledališče zatiranih ponuja ta gledališki prostor, kot nek varen prostor za raziskovanje našega življenja, torej že naših izkušenj, ki obstajajo. In veliko krat rečemo, da je to gledališče za družbene spremembe. Torej, v takem primeru gre za neko skupinsko kolektivno akcijo.
Bi pa tukaj tudi rekla, da bi lahko dve smeri. Ena je ta konkretna politična akcija, ne kot neke skupine v družbi, in pa seveda lahko tudi razreda, ne, torej spodbujanje, povezano, inkluzije, sodelovanje znotraj neke skupine. In tukaj sva z Metko videli ta potencial, da predavati neke tehnike gledališča zatiranih, o tem bo Metka kasneje govorila tudi v šolah. Ne. Torej sam namen tudi v šolah je pravzaprav delo na skupini. Seveda vse to zdaj povezano tudi z učnimi načrti, zaradi tega, ker, kot sem prej rekla, časa za take aktivnosti v šoli pravzaprav ni, ne, bojo večinoma učitelji počitnice povedali. Oziroma je reducirano na tiste enotedenske, kako se jim že reče, razredne ure, ne, kjer delajo nekaj za skupino, za razred, večinoma pa pač žal morajo se biti učnemu načrtu. Tako da seveda to je vse povezano in gre dobro v roki. No, ampak jaz bi pač, to so moj glavni, manj glavni podarek je šlo, da gledališče zatiranih, je namenimo tehnike gledališča zatiranih temu raziskovanju, kako delati v skupini in kako tudi z gledališkimi pristopi raziskovati ne samo na podlagi verbalnega, ne, pa tudi za neverbalnega, telesnega, simboličnega. Ja. Mitka, jaz mislim, da sem nekako povedala to, kar sem želela, Ne, jaz mislim, da tudi tisto, kar si rekla, da naj še kaj dopolnim, da nimam kaj več za dopolnjevati. Tako da, hvala za ta uvod. Zdaj, mi dve, oziroma že dlje časa, no, razmišljamo, da je tudi o tem, kaj sploh je vloga zdaj nekega šolskega sistema ali pa nekega formalnega izobraževanja. Zdaj, to je seveda velika diskusija, nikoli nismo mislili, da bomo rešili ali pa postavili šolo ali pa formalno izobraževanje na svoje mesto. Ampak, ko smo razmišljali v kontekstu gledališča zatiranih, je bila ena taka močna stvar, ki se nam je zdela, da bi šola v bistvu morala biti na nek način ali pa lahko bila nek prostor, kjer se vzpostavljajo neke skupnosti, kjer se vzpostavlja neko medsebojno razumevanje, neke, recimo, ne vem, učitelji, recimo, ki delajo, ki so razredniki nekim razredom, nekim skupinam otrok ali pa mladih ljudi, da bi lahko bili v vlogi nekih soustvarjalcev te neke skupnosti in neke, no, se zadnje tudi kritične misli, ne, napram temu okolju, v katerem živimo. In par let nazaj smo pa razmišljali, okay, kako zdaj, ja, eno je to, da mi prihajamo v šole, a ne, pa delamo, izvajamo neke delavnice, ampak kako bi pa lahko, a ne, kako bi pa lahko še bolj pač iz strani učiteljev, iz strani strokovnih delavcev, ki so tam vsak dan z otroki, pripeljali neke take aktivnosti, da bi se lahko vzpostavljali neki prostori, kjer je možno govoriti mogoče o nekih temah, tabu temah, kjer je možno, da se otroci ali pa te razredi ali pa te skupnosti povezujejo. In smo zato začeli razmišljati o tem, da bi naredili nek program profesionalnega usposabljanja za učitelje. Zdaj, v Sloveniji imamo ta famozni KATIS, a ne, to je katalog profesionalnih usposabljanj za strokovne delavce v vzgojnem izobraževanju. In zdaj mi dve z Jano, zdaj je teh programov, kjer se dela z gledališči zatiranih že več, ne vem, če jih ni že enih šest, tam v tistem katalogu, ne vem, nisem štela, no, ampak mi dve z Jano delava skupaj dve usposabljanji, tako da bi se, bom pač te dve, ki jih mi dve delava, predstavila. In sicer en program se imenuje Gledališka pedagogika za ustvarjalno razreševanje konfliktov. In to sem si jaz zapomnila, ker to že tri leta delamo. Drugi program se imenuje Igre za sodelovanje in inkluzijo. Sem prav povedala, Jana? Okay.
No, skratka, in zdaj, mogoče bom sam par besed povedala, kako smo to usposabljanje zastavili. To, da mogoče dobite malo idejo, sliko o tem, kaj sploh delava. Skratka, ker mi dve dobivate učitelje na usposabljanje, se pravi to bližko pedagogiko za ustvarjalno razreševanje konfliktov, je ena osnovna stvar, ki je v bistvu ne počnemo, je to, da bi se v resnici ukvarjali s konflikti. Ampak predvsem pravzaprav jim želiva predstaviti, oziroma skupaj z njimi izkustveno, to je pač basically gremo, delamo različne vaje, gledališča zatiranih, skozi neke aktivnosti, ki jih oni lahko v razredu delajo z otroki, zato da se med njimi pove, da se pravi te skupine bolj povežejo med sabo, da se mogoče začnejo razumeti na nek drugačen način, da mogoče določene vsebine z otroki obravnavajo ne na neke te načine, ki jih poznamo verbalne, racionalne, ampak skozi neko fizično akcijo, da tudi jim predstavlja, pokažejo neke tehnike, da lahko tudi otroci ali pa mladi neke stvari povejo na nekih drugih ravneh, kot je zgolj neka verbalna, no, komunikacija. In tukaj v bistvu bolj sva razmišljala pri postavljanju teh usposabljanj o tem, kako lahko še mi drugače delamo, no, z ljudmi, zato da se dogaja tisto, kar sva že prej, kar je tudi Jana že prej govorila, ne. Tako da zdaj ta gledališka pedagogika za ustvarjalno razreševanje konfliktov gre od nekih teh osnovnih iger za igralce in neigralce, ker mislim, da jih večina prisotnih že ste vsaj kdaj se igrali, do nekih pol teh tehnik slikovnega gledališča, časopisnega gledališča in nekega tega osnovnega foruma, ki ga potem seveda učitelji s svojimi zgodbami potem postavijo neke forume in pokažemo tudi neke tehnike, kako lahko se tudi moderira oziroma jokerira ta forum. Medtem, ko sva pri igrah za sodelovanje in inkluzijo, sva pa bolj se osredotočili res na igre, ne? In sva pa postavili nekih 6 sklopov. Jaz sem sicer skozi imela napisan 5, ampak da včeraj, ko sem jih preštela, jih je 6. Nekih, ki so jih nekako razmišljale, no, se to ni, to je v bistvu čist najina, to so najine ideje, no, ne, če so kje s kakšno teorijo podprte, ampak iz tega arsenala iger iz gledališča zatiranih, ki jih imamo, sva nekih 6 sklopov postavile tematskih in sva poiskali neke igre, ki bi lahko podpirale to. In zdaj teh 6 sklopov, jaz sem vam tlele malo plonk cegelc, ker se mi zdi, da so to ful genialno postavile te sklope in da vam jih moram povedati. In sicer čakajte, jaz sem tlele, kje, zakaj pa zdaj tega ne najde. Aha, ok, že imam. Ok, prvi sklop je pozornost. Se pravi in pozornost na okolje in pozornost na druge ljudi in pozornost na sebe. Drugi sklop, ki smo ga postavili, je sodelovanje in prijateljstvo. Tukaj delamo vaje in potem jih reflektiramo, ne, seveda v usposabljanju. Potem moč in somoč. Kaj pomeni, v bistvu izražanje moči, kaj pomeni somoč, pa mogoče še ena stvar, zakaj moč in somoč, ne pa premoč, ne, tako da tukaj se s temi tremi pojmi ukvarjamo. Potem varnost, zaupanje in še zadnja, zelo pomembna, izražanje čustev. In pol v bistvu po teh sklopih delamo neke različne vaje, ki jih včasih ponavadi jih malo menjava, no, niso zmeram iste in jih potem tudi reflektiramo. Zdaj, kaj so odzivi, v bistvu do zdaj na nobenem usposabljanju, na vseh usposabljanjih vse odzive te listke, imam ene sabo, evo, to je moj PowerPoint, so
kolik je dober, kolik je izkustveno, kolik novega, kolik dober, da je prostor za to, da lahko odpiramo neke teme, neke vsebine, kaj drugače ne bi. In preden zaključim, ena učiteljica iz te prve skupine je profesorica kemije na srednji šoli za pošto, elektrokomunikacije, ne vem kaj že še. Skratka, in slučajno zato, ker moj sodelavc dela na uni šoli neke druge stvari, jo srečuje in ona je rekla, da odkar od tistega usposabljanja, ki se ga je udeležila, torej zdaj že pred 3 leti ali 4, kako že, je vsako uro, preden vstopijo v kemijo, naredi z učenci nekaj, kar se je naučila na našem usposabljanju, to je ritem upanja. In zdaj...